Lepo pozdravljeni v še eni izredni izdaji oddaje Aktualno, v katerih sem že poročala o zadnjih dogodkih v Centru za socialno delo, no in tudi danes ne bo nič drugače. V Centru za socialno delo so iskali novega direktorja in na razpisano delovno mesto se je prijavilo 5 kandidatov, pri čemer dejansko ne gre prezreti dejstva, da je imel eden od 5, torej več kot odlične veze za svetom zavoda, tako prijateljske kot tudi strankarske. No, če boste prezrli to dejstvo, vam vsekakor naj ne uide sledeče, torej predstavniki zaposlenih na Centru za socialno delo so za ta istega kandidata, konkretno govorimo o gospodu Juriju Šumečniku, predočili sklep, da ne izpolnjuje pogojev za razpisano delovno mesto. No in na tem mestu se je predsednik sveta zavoda, gospod Balant, odločil, da za mnenje popraša ministrstvo, ki pa se na vprašanje o pogojih Jurija Šumečnika pravzaprav ni osredotočilo, ker je prišlo po mnenju ministrstva, mimo grede pod tem dopisom je bil podpisan gospod Dominkuš v fazi postopka do bistvenih kršitev. No, žal pa sem veliko kasneje izvedela za takojšen odgovor sekretarke na ministrstvu, ki je bila v svojem dopisu sila jasna in je jasno opredelila, katere pogoje mora kandidat imeti in da brško ne bo težko ugotoviti, ali ima ni kandidat pogoje ali ne, sploh če vemo, da svet zavoda rokuje za vso dokumentacijo. No, naslednji korak v tej zgodbi je bila odločitev, da se razpis razveljavi in tudi že v tretje ponovi. Kmalo zatem je ministrstvo prejelo še 2 odstopni izjavi, naj povem, da so odstopila 2 člana sveta zavoda, gospod Matijevič in gospod Ristič, menda zaradi razlogov osebne narave, no morda pa tudi zaradi pritiskov in posmeha, kot smo lahko slišali za zaprtimi vrati zadnje seje. No in zdaj pa k najnovejšim neuradnim informacijam iz ministrstva. No, že malo poprej sem vam omenila gospoda Dominkuša, generalnega direktorja na Direktoratu za socialne zadeve na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, ki je mimo grede v svoji karieri preživel tako rekoč vse vlade in znal rokovati z tako rekoč vsemi političnimi barvami in je tisti, ki je zatrjeval nezakonitost postopka pri imenovanju direktorja na Centru za socialno delo, hkrati pa prezrl vprašanje o pogojih Jurija Šumečnika in pri vsem tem zahteval ustavitev postopka, saj bi v nasprotnem primeru ministrica ne izdala soglasja in seveda, kot vemo, brez soglasja tudi ni imenovanja novega direktorja. No in kot kaže, je torej ravno ta gospod, gospod Dominkuš, mimo grede lahko povem, da sem ga danes klicala, vendar je žal odsoten, seveda po nekih neuradnih informacijah iz ministrstva, tudi zaradi zgodbe vezane na Center za socialno delo v Slovengradcu, naletel do svojih meja. Zanj se na ministrstvu že pripravlja zamenjava in njegova razrešitev. No, pa naj še kdo reče, da nas Korošci v Ljubljani ne slišijo. V tem trenutku le še srečno.